Gledalke, gledalci, lep pozdrav. Danes v pogovornem delu športne oddaje gostimo Zvoneta iz Gorška, trenerja kegljačev Rudarja. Njegovi fantje so namreč v zelo pestrem delu sezone. Zvone, pozdravljeni. Lep pozdrav. No, pred nekaj dnevi ste bili na svetovnem pokalu na Reki. Koga ste tam spremljali? Kaj ste tam videli? No, ta svetovni pokal je bil od četrtka do včeraj, do nedelje. Mi smo šli dol narediti zaradi Uroša. Uroš imel željo, da ga spremljam. Sem ga z veseljem. Uroš Stoklas, ne? Je tako, ja. Tisti, ko poznamo kegljanje, ne vemo, da o kom je govora. Ja, Uroš je bil dol eden naših zasavskih predstavnikov, ker Uroš je pred 2 leti bil v finalu, pač tisto tekmo žal pravim, jaz zavarkam, to je najboljši kegljač, zgubil in zdaj je bil nosilc, je imel direktno med 16 prostor in pač tisto, kar je odigral, je upravičil svoje renome. Je osvojil turnir? Ne, žal ne, ker je konkurenca res bila močna. Tisto tekmo, ko je igral za kolajno, no, to je bil četrtfinali, je igral z enim Slovakom, ki že dolgo let igra. Igral je tudi za Varkam v svojem klubi, ko je bila praktično nosilca v Podbrezovi, no, ampak ja, res je bila, ta dvoboj je bil eden najlepših, kar je bilo na tem tekmovanju. No. Je pa to elitno tekmovanje, kjer nastopata le 2 najboljša iz vsake države. Koliko držav? Tudi tisti nosilci, tu so države, ajde, Nemčija, Hrvaška, Češka, so imeli po 2, medtem ko so oni outsideri imeli po enega, no, Estonija, Bosna in Hercegovina. Ja, Slovenija je imela 2, tudi lepe nijemo, slab nastop, lepe bi bil ta drug, no, ampak ja, pač konkurenca je kar močna na tem evropskem tekmovanju. No, pretekli teden pa je bilo v Kamniku državno prvenstvo v sprintu. To je še ena od kegljaških disciplin, še ena od posamičnih disciplin. Tam ste se razveselili lepega uspeha. Spet Uroša Stoklasa, no, ostali smo bili tam nekje na sredini, ampak ja, Uroš je pa zmagal, no, pač Uroš je resnično, tu se že kar ponavljam, ja, djalči najboljši kegljač, ne samo v Sloveniji, tudi v širšem prostoru. Kakšna je razlika med sprintom in običajno tekmo? Običajna tekma se igra 120 slučajev, sprint se igra pa, poleg tega, da je običajna tekma 15 polno, 15 čiščenje, sprint je pa 10 polno, 10 čiščenje, igraš, imaš nasprotnika, 2 steze igrata, če je rezultat 2-0 si zmagal, če je pa 1-1, se pa sadni Viktorij igra, to se pravi 3 lučaje, kdo več, če je še tam izenačen, obrne ta steze pa še enkrat po 3. V glavnem tukaj dolgo, dokler eden ne zmaga, ne. Tako kot FA pokal nekoč, ne? Ja. Nogometni FA pokal. Kateremu od vaših fantov morda bolj ustreza takšen hitrejši format? Ja, jaz bi tukaj Nika Predovnika, predvsem Nik je tisti, ko je red to igral in je tudi v mladinski konkurenci zmagoval, no, pač zdaj je pa mečken že starejši in tudi na članskega. Mečken ima zdaj ene težave, ne moram reči to osebno, no. Službo je dobil v Radeče se časovno nima tukaj, ampak ja, vse bo prišlo enkrat na svoje mesto. Zdaj, ko govorimo o posamičnih tekmah, o državnih prvenstvih in tako naprej, kaj vas še čaka do konca sezone? Glih posamično državno prvenstvo. Sicer moramo ta prvo našim OTS odigrati, ker so kvote, tukaj gre na državno prvenstvo in tisti, ko gre na državno prvenstvo, igrajo 2 turnirja, potem jih pa 16 najboljših igra praktično za kolajne se borijo. No. Kdaj sledi ta turnir in kje? Konec lige, začetek aprila. Kdo od vaših fantov je zanimiv za reprezentančnega selektorja? Kdo je morda v preteklosti že bil, morda sedaj ni več iz takšnih ali drugačnih razlogov in kdo bi v bodoče še lahko bil ob zglednem delu? Kot sem že rekel, Nik Predovnik je že bil, je osvojil kolajne na mladinskem svetovnem prvenstvu. Tudi med članske bi se lahko prerinil, no, če bi
delal tako, kot je 2, 3, 4 leta nazaj, no. Ampak zdaj mu ta delo, ko ga ima službo v Radečah, onemogoča in pač zdaj tudi je mečken v krizi. Ampak ja, je pa v širšem izboru, no. Je na očeh selektorja, ampak sam na očeh zaenkrat. No. Še kakšna druga mlada sila, morda, ki bi lahko čez nekaj let, ne takoj? Ja, jaz še kar upam, pač Denis Narat je bil isto, kot Nik Predovnik, tudi v mladinski konkurenci, potem, ki je šel v konstruktor, se je tam nekako zgubil, je prišel nazaj, izgubil voljo. Ampak upam, da bo, sicer to so še mlad fantje, naprimer, vemo, koliko je Uro star, pa koliko je vrhunsk, koliko je Djalčner boljš, ampak mogoče jih bo pa tudi Denisa Narata enkrat, no. Potem je Luka Predovnik, je tudi isto bil mladinski reprezentant. Vsi trije, Nik, Luka, Denis so bili nosilci mladinska reprezentanta, no. Ampak zdaj je zaenkrat vztraja sam še Nik, no. Omenili ste konstruktor, ne, za tiste, ki ne vedo, gre za mariborski klub, ja. Enega najbolj tradicionalnih, tudi najbolj trofejnih klubov na Slovenskem, ko govorimo o kegljanju. In kar lep prehod, da greva na ligaško tekmovanje. Kegljači namreč igrate državno ligo in v 10-članski elitni državni ligi ima za sabo kar 3 klube. Poleg Rudarja tudi še Hrastnik in Litijo in usoda je hotela, da letos vsi trije bijete boj za obstanek, 2 ekipi, izpadeta ob koncu sezone, zaenkrat na lestvice me popravite, če se motim, Hrastnik je še brez točk, vi in Litija ste pri 5 točkah, tako da vse medsebojni dvoboji še sledijo s Hrastnikom ta prihajajoči vikend v Trbovljah. Lani ste se borili za 4. pozicijo, ki pelje celo Evropo, ko so takole govorila, smo rekli, lepo bilo imeti v Zasavju spet nekoga v evropskih pokalih, če tudi je to kegljanje, ni eden od teh večjih kolektivnih športov, ampak kako to je, recimo, da ste glede na lani toliko padli po lestvici, kje so ti razlogi, je to kakšna kadrovska zadeva, trenažni proces, fanti lahko manj trenirajo, kako je? No, lanska sezona, predvsem prvi del je bil res sanjski, takrat smo imeli neverjetne rezultate. Mislim pa tudi odraz tega dela, pa se enako dela, ne? Enako delamo, ampak mi smo letos zamenjali kline, neke drugačne stvari so na kegljišču in gostujoče ekipe bolj izkoriščajo, kot mi sami, no. Vse treningi niso tako slabe, ampak ja, nekako pa tudi ekipa, kot sem že rekel, Nik, ta služba, potem ta bolezen, ona bolezen in nekako navklopimo vse v eno celoto, ne. Sicer zdaj smo doma premagali Gorico, smo se nekako vrnili na tisto igro, ko smo jo imeli pred dobrim letom, no. In jaz upam, da tudi vse naprej treningi in upam, da naslednje tekme bojo pokazali, da upravičeno razmišljamo vse najboljše, no. Tako da tekma po tekmo, ta prvo Hrastnik, tudi Litija pride k nam, no. Ja, žal, 3 zasavski klubi, ne more se vsak tu pohvaliti v prvi ligi, ne. Ampak ja, taka je usoda, vsi 3 se borimo za ta zadnji, da obstaneš, no. Ja, tam Ptujsko-Dravsko polje, ne, ima veliko klubov, ampak ne vem, če imajo 3 v prvi ligi. Ne, gor je Maribor edin, mislim, Zunga koncem, konstruktor, ja, tudi Kranj ena, Ljubljana enega, ne. Tako da ja, letos je res to neki 3 v prvi ligi, ja, lepo. No, pa prav zdaj sledi lokalni derbi, Rudar proti Hrastniku, Hrastničani, kot so dejala, na dnu lestvice. Nosi ta dvoboj dodaten naboj, ne samo zaradi tega lokalnega rivalstva, ampak tudi zaradi situacije v ligi. Čutite malce to vročico ali pač ne? Pa niti ne, no. Pač se ne smem reči, da smo favoriti, ker na teh tekmah praktično je vsak zmožen vsakega premagati, no. Ampak jaz mislim, da zaupam v ekipo, tudi Nik si je vzel zdaj zadnje cajte, da si vzame, da pride trenirati, da potrenira, ja. Malo narodni je z Luka tam, Luka je pač imel v družini smrtni slučaj in tudi verjetno na njega ne bom mogel računati. Ampak vsi smo ostali, vsi še tukaj, da predvsem Hrastnik,
Se pravi, korak po korak, prva Hrastnik, potem pride še Litija, upam, da takrat se bomo pa sploh se moramo sestaviti, ker Litija je pa kar dost močna, ima tudi enega, ker lahko rečem biser slovenskega keglanja, Vida Podnebška, no, res tudi jaz pravim, da se mu je zdaj krivica naredila, ker zdaj na Reki je bil tudi mladinsko, ta svetovni pokal in on bi mogel imeti prostor v tej ekipi, pa žal zaradi, da ne bom še bolj sovražen imenoval, kdo je to krivec, ampak ja, tako se je naredil, tako se dogaja z Urošem Stoklasom pred 10-15 letom, tudi letos se bo tako naredil, da nima prostoru v reprezentanc, Uroš Stoklas v članski reprezentanc, žal, in se bo odločil, kako se je že enkrat odločil, ampak ja, jaz mu dam prav, ker je, da se vrnemo tudi na Vida, no, ta Vid bi mogel tudi imeti kak močnejši klub, no, da bi tam napredoval, čeprav on je lokal patriot in ima željo v domačem klubu igrati, no. No, vaše prvenstvo je malce specifično, samo 18 kol, izpadeta 2 ekipi od 10, kar je kar velika kvota, ne, za tako, recimo, bi človek rekel, ozko ligo. Odigrali ste 12 tekem, 2 dobili, 1 remizirali, nekaj tesnih porazov, kljub kar solidnim rezultatom. Katere tekme vam je najbolj žal, ko pogledate zdaj nazaj? Vem, da trenerji ne morete tako gledati analiza in potem gremo naprej, ampak če pogledate nazaj, katere vam je? Obe domače tekme, prva iz Postojna, druga iz Tržiča. Sicer lahko rečem, da smo kar malo preveč izgubili, ampak je tudi izbilo, no, tudi konstruktor je tukaj postavil rekord kegljišča, Gašper Kragl posamični rekord, 680, to je velik rezultat, naredi ga vsak. Ampak ja, kot sem rekel, mi smo letos malo obnavljali, spremenili kegljišče, vsi te, sploh tisti, ko so pač z močnejšim lučajem, to so te tam mlad, bolj pridejo do izraza na tem kegljišču in ja, norijo na našem kegljišču. Mi pa keglamo, tisto, kar keglamo, predvsem jaz tukaj lahko pohvalim Dejana Hočevarja, ko je res eden boljših keglačev, tudi sami lik, no, z enim najlepšim metam, no, ampak ja, tu je keglanje, ko pač bolj ko ne, če ni met hitrost 40 pa čez, nimaš veliko upanja, no, tako da. Katera ekipa ima največ možnosti za naslov, po vašem mnenju? Ja, zdaj je pač Triglav je imel isto smolo, ko ni igral. Ligo so začeli brez Lepeja, potem se je Mevališček poškodoval, bi bil Triglav ta prvi favorit, ampak konstruktor resnično ima 3 mlade fante, tudi reprezentante, in je tudi v vodstvu in jaz mislim, da se ne more zgoditi, da pride še do kakšnega presenečenja, kot da bo Triglav, konstruktor sigurno prvak. No, rekli ste, da po prenovi trboveljsko kegljišče je ugodno za goste, če lahko temu tako rečeva. Tudi v Hrastniku je ta slučaj, ne? Mislim, da nedavno je ena ekipa podrla celo rekord kegljišča, recimo v Hrastniku. Pravzaprav Triglav. Poleg Rudarja oziroma trboveljskega in hrastniškega kegljišča, katero kegljišče je še bolj ugodno za goste in katero je najbolj neugodno, da se gostje najtežje privadijo na njega, kjer imajo domačini največjo prednost, če govorijo zdaj recimo v prvi ligi? Ja, zdaj, tako bom rekel, Postojna je tudi dosti domačinsko kegljišče, poleg tega, da ima Postojna mlado ekipo, kot sem prej razlagal, mlado, ko imajo močne lučaje in te močne lučaji močno delajo. No. Ja, hrastniško kegljišče je pa res, to je keglaški naziv, da je drvarnica, no. Ampak ja, to v tem smislu, dobrem smislu, ker tam lahko vsak veliko naredi, no. Tako da tudi mi smo, ko smo jih premagali v Hrastniku, dela en naš boljši rezultat, no. Je pa Litija tudi tako težek kegljišče, domačinsk, no. Tudi zdaj zadnje kolo, ko je Litija igrala s Triglavom doma, pa ima Triglav res močno ekipo in so imeli kar težavo. Tudi rezultat ni bil ne vem kak takšen, da bi lahko rekli, da so jih pomjadili.
Pa v čem je ta razlika, recimo med Hrastnikom in Litijo? Zakaj v Hrastniku nekdo, ki nekaj gleda tam redno, toliko lažje doseže nek visok rezultat, v Litiji pa ravno obratno? Tudi te kegljišča se razlikujejo, predvsem po materialu, te plošče, ko krogla drsi, potem dol od zadaj, te tudi boji so mogoče te plate bolj odporne, bolj odbijajoče, no. V Hrastniku je tako, da če močen lučaj klini, potem veliko delajo, še tisto, kar ne bi smel paditi, pade, no. Dobro. No, vi trenirate tudi drugo ekipo Rudarja, ki pa igra v tretji ligi Vzhod, tretja liga je razdeljena na Vzhod in Zahod. Tudi tam lokalni derbi, tudi tam recimo druga ekipa Hrastnika in pa tudi zagorski Dormeo, ja, ki že nekaj sezon se mi zdi, da nekako trka na vrata druge lige, torej preboja v višji rang. Lani na koncu mislim, da jim je malce zmanjkalo. Kako torej ta druga ekipa Rudarja, kako ste zadovoljni z njihovo sezono, tam nekako se mi zdi sredina lestvice, malce pogledujete so proti vrhu? Celo drugi. Celo na drugem mestu, no. Vem, da je gneča tam pod vrhom. Ja, po tistem porazu iz Dormeja v Trbovljah gladko 8-0 je bilo, ampak resnično je bilo, tudi spet mladi fantje, ne, spet tista zgodba. Ko govoriva o zagorski ekipi, ne? Dormeju, ja, ko so jih premagali, pač derbi je bil, ne, tukaj, da kdo zmaga, je na vrhu, ne, ampak Dormeju je resnično izkoristil tisti dan, gladko 8-0 je bilo, tudi malo je bilo, lahko rečem sramota za Rudarja, no, da tudi ene pike niso dobili. Ampak ja, Dormejo je izkoristil ta naš kegljišče, ko jim je kar dost deval. Bojan Burja pač je mogel igrati, ker ne vem, mislim, da Prašnikarja ni bilo, ker je tudi dober keglač. Ampak ja, Bojan Burja je pa bolj na rutino odigral, no. Tako da jaz ta drugo ekipo našo imam nekaj potencialnih kandidatov, da pridejo v prvo ekipo, no. Ja, zato malo bolj delam z njimi, no. Ja, Bojan Burja je pa že kar izkušen tekmovalec. To je moja generacija, rutina, no, to je rutina. Saj tudi jaz lahko rečem, da še kar igram zaradi tega, ker pač moram igrati, so poškodbe, bolezni, ta težava, ona težava, nik ne more zaradi službe priti na tekmo, potem pa jaz igram, ampak ja, tudi malo z izkušnjami mi uspe kaj narediti, kdaj pa kdaj. Ja, sinova sta pa moja generacija in mlajši sin je tudi že bil v našem studiu kot trener Moravškega Termita, trener nogometašev Termita, tako da ja, športna družina Burja. Na Litiji so recimo imeli žensko ekipo še nedolgo nazaj, ki je tudi nastopala v prvi ligi. V Trbovljah moram priznati, da ne vem, je kdaj bila ženska kegljaška ekipa? Zelo dobra, v prvi ligi jugoslovanski igrala, ampak potem so se rešile, dek smo pa glih, mama tolo temo, moram pa priznati, da sem res navdušen. Iz gimnazije, iz športne gimnazije so prišle 4, celo obeta se ta 5, da pride kegljat in je celo upanje, da naredimo žensko ekipo ponovno. In to je res en velik uspeh. Ajde, to se pač slučajno je Davor Rečnik me je klical, pač, da se je neki pač med tem dekleti, ko so igrali neki košarko, ne vem koga še vse, da bi, ker morajo športno gimnazijo narediti do konca, če će biti v športni gimnaziji, bi pa zdaj keglala in sem vesel, da je prišli do tega. No. Še ena povezava med kegljanjem in nogometom je Davor Rečnik, nekdani prvoligaški sodnik, tudi nekdani igralec, seveda, ne. Ampak ga poznamo malce bolj kot sodnika, sodijo recimo tudi večni derbi med Mariborom in Olimpijo, ne. In lepo bi bilo imeti tudi žensko kegljaško ekipo, zakaj pa ne, Litijanke so posegale svoj čas kar visoko. No, o zagorski ekipi sva že nekaj povedala, ta mlada ekipa, Rudar je vendarle zdaj v prvi ligi Litija, v prvi ligi Hrastnik. Je kaj materijala pri teh klubih okoliških tudi za prvo ligo? So to fantje, ki so prvič dovolj talentirani in ki imajo dovolj delovne etike, da se bodo gnali, da bodo na treningih napredovali in morda nekoč postali tudi eni boljših v Sloveniji? Resnično so, predvsem v Zagorju. Zagorje je kar neki fantov, na kateri sem jaz tudi stopil v stik. Jaz mislim, da ajde, če se bojo vrstili v drugo ligo, bom nekaj boljše tekmovanje. Ampak ne, v tej smeri
veliko sodelujem z Urošem, Stokla sem, tudi Uroš kontaktira s temi fanti, Adrian Sivec, Prašnikar, pa ne bom, da nam kjer ga ven spustil, ne bom v imenih, ampak ja, so fantje potencijalni kandidati, res, ko bi mogli nekje, da se z njimi še bolj dela, da imajo še težji tekme, no. Ampak jaz si pravim, če bojo prišli v drugo ligo, bojo imeli malo boljše tekme. Ampak je pa tudi, jaz sem, pa spet ne bom v imeni, osebno govoril s nekom iz Dormeja, lokal patrioti so, Zagorje pa Zagorje, je pa tudi tisti Zagorje Trbovlje, ja. Je ta naboj na vseh športih. Pa ni tako, ampak ne vem, imamo tisto eno famo, zakaj bi pa Zagorjan v Trbovljih igral, ali pa obratno. Ampak se je že veliko dogajalo. Bojan Burja je bil en nosilc, ki je prišel z Zagorje, sicer takrat je bila smola, se je piramida razpadla in so nekako Zagorjani, če so hoteli kaj gledati, mogli priti v Trbovlje. In smo bili tudi uspešni, smo bili na evropskem pokali, mislim, dober, Bojan Burja, Mežgon, Klenčišer, Kosutine, Kožal, to je bil eden mlajših, tudi trener, tukaj je Skisuca, oče Tineta, je vodil Trbovljsko ekipo takrat, ko je bila res močna. Ja, torej, če bi imeli v Sloveniji kakšno tekmovanje po regijah, kjer bi regije imele svojo reprezentanco, mislim, da bi Zasavci kotirali zelo visoko. Ja, kar je redkost v današnji športni krajini. Zvone Zgoršek, bilo je zanimivo, veliko se vam dogaja v teh dneh, že v naslednjih dneh, kot so rekla, ta derbi s Hrastnikom, pa potem še drugi zanimivi obračuni. Jaz se vam zahvaljujem za obisk v našem studiu in vam želim vse dobro na stezah in izven njih. Lepa hvala, David. Tako, to je bil pogovorni del naše športne oddaje. Čez nekaj trenutkov sledijo še tedenske športne novičke. Ostanite z nami.